Dobar dan. Jakob Lorber Janeza u Veliki evangelij 9. knjiga razkriva mnogo pra jares, ki so napačno razložene po Jezusu. Eno od poglavij, ki se ključno napačno razlaga, je Gospodovo pojasnilo o uživanju njegovega mesa in pitju njegove krvi. Takole govori, bomo začeli tukaj legor. Torej morajo tudi živali in ljudje svojo hrano najprej od zunaj sprejeti vase. Toda zgolj sprejetje hrane in pijače še zdaleč ne pomeni tudi, da se telo zares hrani. Hranjenje se namreč začne šele iz želodca in prehaja v vse druge dele telesa. Tako kot je želodec nekakšno življenjsko hranilno srce telesa, je tudi človeško srce hranilni želodec duše, da se lahko v njej prebavi, v njej prebudi Božji duh. Moj nauk pa je prava življenjska jed in prava življenjska pijača za želodec duše. In tako sem v svojem nauku za ljudi pravi življenjski kruh iz nebes. Ravnanje po nauku pa prava življenjska pijača. Najboljše in najkrepkejše vino, ki svojim duhom oživlja vsega človeka in ga razsvetljuje z najsvetlejšim plamenom življenjskega ognja. Kdor uživa ta kruh in pije to vino, ta nikoli več ne bo smrti videl, čutil in okusil. Če ste zdaj to razumeli, se potem tudi ravnajte in moje besede bodo postale v vas najpopolnejša in najbolj živa resnica, ja resa. V naslednjem poglavju učenci sprašujejo. Učenci so na to rekli, Gospod in mojster, tvoj pouk zdaj dobro razumemo, to, da nekoč v Kafarnaumu, kamor ti je sledilo veliko ljudi iz vseh pokrajin okoli Jeruzalema, si govoril približno isto o uživanju svojega mesa in pitju svoje krvi, in je bilo to poslušalcem očitno težko razumljivo, zlasti tistim, ki tvoje preproste in jasne besede niso razumeli. Zato so te tedaj zapustili številni učenci. Tudi mi tega sprva nismo razumeli, zadevo nam je razložil šele gostilničar, ki pravzaprav niti ni bil tvoj učenec, in če zdaj primerjamo tvoje tedanje poučevanje z današnjim, ugotavljamo, da si povedal isto, le da zdaj razumljiveje in preprosteje. Imamo prav ali ne? Jaz sem odgovoril. Vsekakor, saj sta kruh in meso eno in isto, tako kot tudi vino in kri. In kdor z mojo besedo uživa nebeški kruh in z ravnanjem po besedi, torej z dejanji, resnične, zaresne, nesebične ljubezni do Boga in bližnjega, pije vino življenja. Ta uživa tudi moje meso in pije mojo kri. Tako kot so naravni kruh, ki ga človek zaužije v njem, spremeni v meso in popito vino v kri, tako se tudi v človekovi duši moj besedni kruh spremeni v meso in vino ljubečega ravnanja v kri. Če pravim, kdor uživa moje meso in to že pomeni, da moje besede ni sprejel samo v svoj spomin in jih razumejo njegovi možgani, temveč krati tudi v svoje srce. Srce pa je, kot je pravkar bilo povedano, želodec duše. In enako velja tudi za vino, nastalo iz dejanj ljubezni, ki tako ni več vino, temveč je že kri življenja. Kajti spomin in človekov razum sta v razmerju do srca skoraj nekaj takega, kakor usta in naravni želodec. Dokler je naravni kruh še pod zobmi v ustih, še ni meso, temveč le kruh. Ko pa prežvečen pride v želodec in ga tam prepojijo želočni sokovi, je po svojih pritanjenih hranilih že meso. Saj mu je podoben. In tako je z vinom ali z vodo. Tudi ta prav gotovo vsebuje takšne sestavine kakor vino, kajti brez vode, ki je podlaga za prehranjevanje vseh rastlin in živali, trta v vene. Dokler je vino še v tvojih ustih, se še ni spremenilo v kri. To do želodcu se prav kmalu spremeni vanjo. Kdor torej sliši mojo besedo in jo ohrani v spominu, ta hrani kruh v ustih duše.
Ko začne v možganih o tem resno premišljevati, žveči kruh za zubmi duše. Kaj ti razum v možganih je za dušo to, kar so zobje v ustih za fizičnega človeka. Ko razum možganov predela moj kruh, torej moj nauk, in ga torej razume in sprejme kot polno resnico, ja reso, ga mora še ljubezen sprejeti kot ja reso v srcu. In ga strdno voljo udejaniti. Če se zgodi to, strdno voljo udejaniti, se beseda spremeni v meso in strdno voljo do udejanjenja kri v duši. V kri duše. In strdno voljo do udejanjanja v kri duše. V tej pa je moj duh, brez katerega bi bila duša enako mrtva, kakor telo brez krvi. Trdna volja udejanjanja pa je podobna dobri prebavi moči fizičnega želodca, ki ohranja vse telo zdravo in močno. Če pa je prebavna moč želodca šibka, telo zboli in oslabi, ter hira celo ob najboljših in najčistejših jedeh. Enako se dogaja duši, če srce ni dovolj pripravljeno ravnati po nauku in ne razvije polne zdrave duhovne moči. Duša ostane torej na pol tu, na pol tam. Hitro je, hitro jo premagajo različni dvomi in pomisleki. Amen. Deveta knjiga. Boste najdli to 72. 73. poglavje. Evo, 164. stran je zaključek tega. To pomeni, jejte moje meso in pijte mojo kri. Meso je Božja beseda, Jezusova beseda iz nebes, kako ravnati. Kri pa so že kar živa dejanja, ki jih človek udejanja. Sej tudi rekel, vera brez del je mrtva. Kaj nam nuca, da poznamo sveto pismo na pamet in Jezusov nauk, a nikomor ne pomagamo iz ljubezni do bližnjega. Še vedno je to pekel. Blagoslov vam, Bog z vami.